Spoštovana gospa, lep pozdrav Policijske akademije za današnje slovesnosti, predstavitve knjižice oziroma brošure Tajna skladišča orožja v letu 1990-1991. Najprej bi v naši sredini prav lepo pozdravil današnje gostitelje, direktorja uprave Vzgojne policije, gospoda ministra Srečka Jarca, direktorja Policijske akademije gospoda Daniela Žibreta, druge predstojnike in sodelavce iz policije ministrstva za notranje zadeve, predstavnika ministrstva za obrambo gospoda Damjana Kosa, predstavnike oziroma člane Inštituta za vojno zgodovino Slovenije, vse druge predstavnike, predsednike in sekretarje, vidim, da prej so zastopane najmanj tri, če sem prav videl, veteranske in domoljubne organizacije, Zveza vojnih veteranov, Zveza društev invalidov Slovenije, Zveza društev in klubov Moris in vse druge, ki ste se udeležili te današnje prireditve. Današnji dogodek je eden v nizu aktivnosti, s katerimi bomo obeležili 20. obletnico Zveze policijskih veteranskih društev Sever. Posvečen je predstavitvi brošure, ki smo jo izdali v spomin in zahvalo kadetovemu orožju policije. V izdalo oziroma založilo jo je Zveza policijskih veteranskih društev Sever. Pri pripravi pa so nam bili veliko pomoč v strokovne službe ministrstva za notranje zadeve in policije. Na začetku bi za uvod bi prosil našega predsednika združenja, gospoda Miha Morano, da nagovori današnji zbor. Spoštovani vsi prisotni, en lep pozdrav v mojem imenu, kar je že sekretar povedal, gre za en izmed dogodkov v okviru poznane 20-letnice obstoja združenja Sever in pa v okviru ostalih dogodkov, ki se bo s tem letos vsi tudi okrog 25-letnice akcije Sever. Pričujoča knjižica je svoj vrstni dokument hraniteljem orožja in pa druge vojaške opreme, ki so v osamosvojitvenem procesu Republike Slovenije, ki je bila pripravljen znana kot tvor prizadevan Zveze policijsko veteranskih društev Sever, da zbere in ohrani dokumentarno gradivo iz tega za Slovenijo na vse pomembnega obdobja. Ob tej priložnosti bom povedal, da o teh hraniteljih orožja in oborožitve ne obstaja nobena pisna dokumentacija zaradi nujnosti konspiracije, ki je takrat veljala za to dejavnost. Tako da več ali manj so pripravljene, celo so več knjižica in pa spoznavni hranitelji orožja so pripravljene na podlagi ustnih pričevanj, takratnih udeležencev, zlasti s strani takratnih milic in drugih pripadnikov organov notranje zadeve, ki so poskrbeli in za izbor in tudi hranjenje hrambo te oborožitve. S to knjižno predstavitvijo ljudi, ki so svojim ravnanjem izpostavili svojo varnost, varnost svojih družin in najbližjih, se jim veterani, policijski veterani zahvaljujemo in želimo, da se ta njihova nesrečna in vse domoljubna ravnanja ohranijo v spominu tudi za mlajše generacije. Takratno ravnanje hraniteljev je bilo nedvomno neizmerljiv prispevek k uspešnemu osvajanju Republike Slovenije in izkoriščenju priložnost, da se jim v imenu policijskih veteranov še enkrat iskreno zahvalim za njihovo nesrečno in pa pomoč, to pomoč, ki so imeli takratnim organom za konsiderje. V uvodu knjižnico se sicer zapisa ena nedljuba napaka, po mojem mnenju piše, da gre za hranitelje orožja, milice in drugih oboroženih struktur. Ne gre za druge oboroženih strukture, ampak gre izključno za strukture v okviru organov za notranje zadeve. Da ne bi kdo mislil, da posebamo še na področje hranitelje orožja, hranitelje orožja, kako skoraj drugi, je to pač napaka, katera se dobila in mislim, da zaradi tega knjižica ne zgublja na pomenu. Posebej bi tudi izpostavil dejstvo, da je možno, glede na to, da so to v bistvu ustni viri, da ne gre za dokumentarno gradivo v smislu pisnih dokumentov, da je kdo izpadlo, oziroma da smo koga pozabili, oziroma nismo ugotovili, da je v zadnjem obdobju opravljal pomembno funkcijo, oziroma pomembno nalogo,
Vsekakor bomo to v naslednjih izdajo oziroma v okviru, predvidevamo, da bi to knjižnico vodili kot razločo knjigo na naši srednji strani, ki se v naslednjem obdobju dopolnjevajo, tako da bi v naslednjih letih sigurno obsegalo vse tiste, ki so to svoj delovno opravili. Še enkrat hvala vsem, ki so bili takrat nam veliko pomoč in upam, da bodo s tem tudi, ker knjižnica podeljena vsem knjižnicam v Sloveniji in šolam, da bo tudi javnost na svet način seznanjena, kateri ljudje so potičeni. Hvala lepa. V zadnjih 20 letih se v javnosti praviloma govorilo le o vojaški akciji poskusa razrušitve teritorialne obrambe maja leta 90. Po uporu nekaterih občin, ki so zavrnile predajo orožje teritorialne obrambe v hrambo jugoslovanske ljudske armadi. Po raznih akcijah kasnejših izvzemanja orožja iz vojaških skratišč, disperzije orožja teritorialne obrambe na varje lokacije tako malo in tako dalje, malo ali skoraj nič, pa se ni slišalo, da so po 40. tudi enotne milice začele premeščati orožje organov za notranje zadeve iz svojih objektov na tajne lokacije. Te so bile pri zaupanju vrednih občanih, kot je bilo že rečeno, zanje pa je vedel omejen krog izvajalcev policijskih vrstev. Zato vabim magistra Srečka Jarca, direktor upravljanja informiranja policije, da v imenu organa, ki je takrat disperziral to orožje tudi na drugi vojaški. Spoštovani gospe in gospodje, gosti na predstavitvi knjige. Veliko čast mi je, da lahko v imenu generalnega direktorja policije ob svečanem dogodku predstavitve te knjige oziroma brošure, prvega dela brošure Tajna skladišča orožja 1990-91, vas nagovorim. Spomin na čase osamosvajanja je še zelo živ. Veliko med nas, oziroma skoraj večina med nas, se še zelo dobro spominja tistih prizadevanj za da ohranimo začrtan pot k samostojni državi kljub mnogim preprekam, ki so se postavljali pred nas. Vloga organa za notranje zadeve v času osmakov samosvajanja še ni v celoti analizirana, obrednotena in pa tudi ustrezno predstavljena glavnosti. V zadnjih letih se predvsem Združeni sever prizadevajo, da bi zapolnil to za vrzel vodstvo policije in pa ministrstva, pa jim poskušamo nuditi to podporo. Ob spremembi oblasti maja 1990 se je milica pripravljala na morebitni spopad z JLA. Vodstvo ministrstva z lastnim povzemom orožja in streliva teritorialni obrambi seveda so se pripravljali na, oziroma so se tudi zavedali možnosti, da preti odkriti spopad z vojsko. Zato so skrbeli, da so bile predvsem posebna policijska enota oziroma posebna enota milice opremljena kot vojaške formacije, da so bili poraženi z avtomatskim orožjem, z ostrostrelnimi puškami in kvalezi, pa seveda tudi s oklepnimi transporterji. Milica je bila takrat v času 1990 res dobro opremljena in izurjena in pa pripravljena na spopade. Že s 3. julija 1990 je zato milica skladišča svojega orožja razpršila in razpredelila po tistih enotah, ki so imele za hranjenje dobre pogoje. Zaradi nadaljnjega zaostrovanja varnostnih političnih razmer v Sloveniji je bilo po 4. oktobru najprej odrejeno premeščanje orožja za narodno zaščito, potem pa tudi orožja, ki so hranile policijske enote v drugih enot. Za tajne hranitelje, kot je bilo že podarjeno, so bile izbrani zaupanja vredne osebe. Za tajne skladišče so vedeli samo osebe v policiji oziroma takrat milici, ki so sve te orožja izvršili in se tudi skrbeli za njihovo vzdrževanje. Orožje je večinoma ostalo na tajnih lokacijah tudi v osamosvojitveni vojni oziroma tudi do odhoda zadnjega vojaka iz Slovenije. Eden od namenov Zveze policijske veteranske družine na sever je tudi izvajati dejavnost za hranitev osamosvojitvenih dejavnosti. S prvo izdajo brošure o lokacijah tajnih skladišč pri pogumnih posameznih druženje več kot aktivno zasvetljuje svoj namen in naloge. Z izdajo brošure in postavitvijo spominskih plošč želimo trajno in pa javno
ohraniti spomina ljudi, ki so v prelomnih trenutkih slovenske zgodovine obrali dovolj poguma, srčnosti in pa domoljubja, da so tvegali svoje življenje bližnjih in da seveda tudi slovenska zgodba o osamosvojitvi ni bila tako bolj negotova in pa bolj mogoče kruta. Za današnjo predstavitvijo brošure gre posebna zahvala Združenju Sever, vsem ljudem, ki so shranjeno orožje na tajnih lokacijah, izpostavili lastno varnost in varnost svojih najbližjih. Združenju Sever in vsem posameznikom, ki so delovali v teh procesih, se iskreno zahvaljujemo za njihov prispevek, ki je sedaj zapisan tudi v brošuri in bo služil v spomin mlajšim generacijam. Vsem hraniteljem se danes sicer mnogo prepozno, pa vem, da iskreno zahvaljujem tudi v imenu policije in ministrstva. Hvala.
Policijska veteranska družba Sever so do danes številne objekte tajnih skladišč že obeležila s pominskimi obeležji. Žal je ta aktivnost povezana s finančnimi izdatki, ki jih je težko financirati sredstva za redno dejavnost društva. To je tudi eden od glavnih razlogov, ki je pomembno vplival na to, da te aktivnosti niso potekale enako intenzivno na vseh območjih in da veliko objektov še ni dočakalo ustrezne obeležitve. Javna obeležitev lokacije je do sedaj za večino hraniteljev predstavljala edino obliko vsaj moralne zahvale za pogumno dejanje v obdobju samostojne Slovenije. Več po nastajanju knjižice in o vsebini postanovila ministra Visoka Zberak, upokojena pustosti na pozdravlja Sredstva policija. Spodani prisotni, sama vas želim seznaniti predvsem z načinom, kako smo se lotili zbiranja podatkov o gradivu, ki je danes pred vami in kako je zbrano gradivo predstavljeno v tej knjižici. Vodstvo Združenja Sever se je že pred dobrim letom odločilo zbrati gradivo ljudi, ki so hranili orožje milice v času pred agresijo, ter v njej in prikazati spominska obeležja na njihovih domovih. Na prvih sestankih smo razmišljali tudi o sodelovanju pri zbiranju enakega gradiva s predstavniki Zveze vojnih veteranov Slovenijo. Tudi oni so bili v začetku pripravljeni na skupno izdajo knjižice, vendar do skupnega projekta žal ni prišlo. Za zbiranje gradiva, tako tekstovnega kot fotografskega, smo se odločili že v letu 2011, ko smo želeli dopolniti gostujočo razstavo Združenja Sever in zbirko oddelka o razvoju varnostnega sistema v Muzeju slovenske policije z naslovom Človeka nikar aktivnosti policije v boju za samostojno in demokratično Slovenijo. Že takrat sem se kot kustosinja Muzeja slovenske policije povezala s posameznimi policijskimi veteranskimi društvi Sever, ki so nam prijazno in dosledno pošiljala bogato gradivo o postavitvah spominskih obeležij. Postavila se je posamezna policijska veteranska društva Sever v zahvalu ljudem, ki so bila v letih 90 in 91 pripravljena shraniti orožje milice pred agresorjem Jugoslovanske armade in s tem pogumnim dejanjem izpostaviti svojo varnost in varnost svojih bližnjih, kar ste že slišali. Obeležja, ki so bila postavljena in odkrita do 1. maja 2011, smo tudi predstavili na 53. gostovanju dopolnjene razstave 20. junija 2011 v Govni ratu. Društva so postavljala obeležja tudi po letu 2011 in jih bodo postavljala še naprej. Za te, ki so bila odkrita do izdaje pričujoče knjižnice, se je izredno angažiral gospod Anton Bozvek in od društev pridobil podatke o njihovem odkritju za zadnjih dve leti in pol. Društva naj bi imela tudi točne podatke. S postavitvijo spominskih obeležij bodo društva nadaljevala tudi v bodoče, kar je bilo že rečeno, kar je podarjeno tudi v uvodnem delu knjižice, ki si boste lahko prebrali, zato se bo vsebina knjižnice z novim gradivom dopolnjevala tudi v naslednjem delu. Vsa policijska veteranska društva Sever so poslala sezname hraniteljev, verjamemo, da so točna, če niso, jih bo treba dopolniti. Nekatera društva do danes spominskih obeležij hraniteljev orožja iz različnih razlogov, nekaj smo jih že slišali, še niso postavila in odprla, postavila pa so številna obeležja na javnih krajih, vezana na druge pomembne dogodke iz časa osamosvojitve Republike Slovenije. Vsebina knjižica je zelena na poglavja, na podlagi abecednega reda regionalnih organizacijskih enot, organov za notranje zadeve, to je takratnih uprav za notranje zadeve, katerih skica je vidna tudi na naslovnici. Znotraj vsakega poglavja je seznam hraniteljev orožja na območju posamezne uprave za notranje zadeve. Hranitelji so razvršeni po abecednem redu priimkov. Tem seznamom sledi predstavitev tistih hraniteljev orožja in skrivališč, pri katerih so obeležja že postavljena. Ob priloženi fotografiji objekta s spominskim obeležjem pa so podatke o razlogih postavitve, datum odkritja in naslov organizacije, ki je obeležje postavila in odprla. Knjižico je založila in izdala, kar smo zopet že slišali, Zveza policijskih veteranskih društev Sever. Oblikovalca naslovnice in besedila sta delavca iz Ministrstva za notranje zadeve, knjižico pa je napisnila tiskarna Švarc v 3500 izvodih.
Knjižica z naslovom Tajna skladišča orožja v letih 1990-1991, ki jo danes predstavljamo, je in ostaja pomemben doprinos na spomin osamosvojitvene vojne. S predstavitvijo hraniteljev pa želimo, da se njihov neizmerljiv prispevek k uspešni osamosvojitvi Republike Slovenije zaradi izjemnega, nesebičnega in nad vse domoljubnega ravnanja ohrani v spominu tudi za mlade in mlajše generacije. Hvala. Predstavljam zgodovinski dejstveni okoliščin ter umestitvi policijskega segmenta v procesu osamosvajanja in obrambe Slovenije, slovenske suverenosti, vsa leta sodelujemo z znanstvenimi inštitucijami, med katerimi pomembno mesto zaseda Inštitut za novejšo zgodovino. Zato smo se tudi za današnjo predstavitev knjižice obrnili na njih. Z njimi smo tudi s pomočjo raziskovalnih projektov strokovno obdelali po našem mnenju nekatere ključne projekte in aktivnosti organov za notranje zadeve v obdobju 1989-1990, od akcije Sever, projekta Manevrska struktura narodne zaščite, do vojne za Slovenijo in odhode zadnjega vojaka v Slovenske armade iz Slovenije. Z gotovostjo lahko trdim, da so nas pripadnike, tako imenovane modre strukture, spoznali tako podrobno, da lahko naše aktivnosti kompetentno in objektivno umestijo v zgodovinski kontekst obravnavanega obdobja. Zato bi prosil gospoda dr. Jureta Gašpariča iz Inštituta za novejšo zgodovino, da... Spoštovani izbrani, spoštovani veterani, spoštovani ostali, večini v osvežitev, marsikomu pa tudi v potuk, kot je gospod Pozorjev dejal, nekaj besed o kontekstu tedanjega dogajanja. Dogajanje v Jugoslaviji s slovenskimi koraki ko smo svitvi vredi, je bilo pomladi leta 1991 na repu zanimanja svetovne politike in tudi svetovne javnosti. Vroče teme so se tedaj namreč razprostirali drugje in zasegale od razpadajoče jedrske vele sile Sovjetske zveze do iraške okupacije Kuvajta, kjer se je ravno takrat začela prva zemljska vojna za njegovo osvoboditev. Odnos svetovnih vele sil do jugoslovanskega vprašanja je v nezainteresiranosti zanj v glavnem pogojevalo nerazumevanje dogajanja in nelogičnost samega procesa razpadanja države, ki je veljala za najbolj zahodno državo na Evropskem vzhodu. Poleg tega pa je jugoslovanska kriza seveda tudi sovpadala s pripravo takratne prve pogodbe o EU, ki je bila potem podpisana konec leta 1991 v Maastrichtu.
Torej, v času hladnovojnovskega triumfa Zahoda, v času evropskega povezovanja, se je ravno v Jugoslaviji, eni od strope resne deteljice gibanja neobroščenih, začenjal resen konflikt, ki je bil navzven videti kot posledica separatizma nacionalističnim nabojem, kot obujanje 19. stoletja. Strah pred kulminacijo načela v samodločbi je seveda predstavljal resno grožnjo notranji stabilnosti Evrope in njenemu združevalnemu projektu. Stališče Evrope in stališče ZDA je bilo zato z početka protislavno, saj so na eni strani pozdravljali procese demokratizacije pa gospodarske reforme, po drugi strani pa trdno zagovarjali ohranitev države, SFRJ. General Brent Scowcroft, ki je bil svetovalec za nacionalno varnost ameriškega predsednika Busha starejšega, je še kasneje imel občutek, da je Bush, ki je bil odvisnik od zunanje politike, distanciran od balkanske teme in zaradi kompleksnosti problema je bil zmeden vedno znova zastavljal isto vprašanje. Pa kdo so posamezni, kdo bosanski muslimani, kdo Hrvati, kdo Slovenci, zakaj za vraga v tem konfliktu sploh gre? No in zakaj je v Sloveniji tedaj v letu 90-91 sploh šlo? Zveza komunistov Slovenije je s prenoviteljskim programom sestopala z oblasti. Slovenska skupščina je sprejela številne ustavne amandmaje, ki so prekrajali ne samo politični, ampak tudi širše družbeni sistem. Aprila leta 90 so bile volitve prvič po letu 1927, klasične večstrankarske tajne volitve. Na volitvah zmagovita koalicija Demos je na to sredi maja 90 oblikovala novo vlado. In prav v času, ko je bila imenovana nova vlada, je zvezna oblast odkrito pokazala, da ni zadovoljna z dogajanjem v Sloveniji. Seveda v Beogradu niso bili prej zadovoljni s prejšnjo oblastjo, ki so ravno tako označevali za separatistično. In dan preden je prevzel predsednikovanje zveznega predsedstva srbski predstavnik Jović, sledilec agresivne nacionalistične politike Slobode Miloševića, je vojaški vrh izdal znanje ukaz o predaji orožja te o načuvanje JLA. Po začetnem presenečenju je v Sloveniji na to začela nastajati na povsem skriven način organizacija, imenovana manevrska struktura narodne zaščite. Gospod Pozbek je že omenil, skupnimi napori smo to analizirali in obravdanili v monografiji prikrita modra mreža. Hrbtenico MSNZ-ja so seveda sestavljale enote milice zlasti PEM. Da je lahko slovenska državna oblast tudi formalno pokazala suverenost na obrambnem področju in prevzela v svoje roke vodenje, tako je morala skupščina sprejeti nov ustavni amandma, in potleje slovensko predsedstvo lahko imenovalo in razreševalo njenega komandanta. In to je izvalo reakcijo v Beogradu, vojska je poslala v štab slovenske 2. oktobra svoje vojake. V tem času, ko se je odvijala ta drama, pa se je hkrati intenzivno razpletala, pa spet zapletala tudi jugoslovanska kriza glede nadaljne oblike obstoja jugoslovanske države, predstavljali predlog za konfederacijo, ki so ga pripravili slovenske in hrvaške oblasti, a je bil zavrnjen strani drugih republik, ideja je propadla in vse bolj zrela je postajala misel o samostojnosti in popolnem pretrganju državnopravnih vezi z Jugoslavijo. In to je bilo na to udejanje tudi junija 91. Sam odziv zveznih oblasti na osamosvojitev 91 je prvič naglo spremenil interes tujine. In pogledi so se takrat junija 91 krati in zelo intenzivno zazreli v Slovenijo. Evropa se je odzvala hitro, ne nazadnje je tedanji luksemburški zunanji minister Jacques Poz jugoslovansko krizo takoj označil za uro Evrope. V Jugoslaviju je takoj prišla skupina posrednikov popularna trojka. Ampak posredovanje te trojke je le še potrdilo dejstvo, da Evropi notranja logika jugoslovanskega spora in spopada še zmerno ni jasna, v glavni bi bila prežeta z Beogradskim pogledom in slabo pripravljeni Evropejci so se začasno znašli v slepi ulici. Pot iz balkanskega političnega labirinta je v takih razmerah zlagoma začela zarisovati na to Nemčija. Nemški pogledi so na to tudi postopoma prodrli, Evropa se je bolj in bolj poglabljala v dogajanje in trojka se spet podala Jugoslavijo, bolje pripravljena in ponudila, pravzaprav zahtevala podpis znano Brionsko deklaracijo, ki ni v celoti zadovoljila nikome. Ob vsem tem je zlasti pomembno, da je to dogajanje okoli desetdnevne vojne nedvomno spremenilo trda stališča zahodnih držav in zvezna vlada Anteja Markoviča je izgubila status dotlej edinega resnega sogovornika tujih diplomatov.
Republika Slovenija, ki je v drugih republikah de facto že bila eden od nosilcev politične moči, je to postala tudi v očeh tujih sogovornikov. Brionski memorandum, Brionski sestanek je tako pravzaprav prepoznal situacijo, ki se je na terenu že odvila in v končni fazi tistih dneh tudi potrdila z vojaškim nastopom slovenskih organov za notranje zadeve in teritorijalne obrambe. Republika Slovenija je takrat pravzaprav postala priznan sogovornik in partner pri reševanju slovanske krize. In ker je sprejela Brionski sporazum, je ne nazadnje postala tudi odgovoren in kredibilen faktor znotraj te krize. Odzivi tedaj so seveda bili na ta Brionski sporazum precej zadržani, nekateri so bili celo odklonilni, Brionske deklaracije so videli kapitulacijo, a skupščina je na to kljub pomislekom večinsko odprla. Torej to razočaranje, zaznamo vzven, ni imelo podlage v dogajanju iz političnega zakulisja. Strateška politična usmeritev srbskega vojvodstva, ki je na svojo stran počasi pridobila večino, vedela je že kazala na to, da se bo jugoslovanski problem naprej reševal brez Slovenije. Že na Brionih se je Drnovšek s Borisom Jovičem dogovoril o umiku JLA iz Slovenije. Jovič je nekaj dni zatem v svoj dnevnik zapisal tisti znani stavek, da je treba takoj umakniti vojsko iz Slovenije in jo razporediti na meje prihodnje Jugoslavije. Začel se umik, ki je trajal, ki je skoraj da sovpadal s koncem Brionskega moratorija. Politična dogovarjanja pod pokroviteljstvom mednarodne skupnosti so medtem tekla naprej. Septembra se je v Hagu začela konferenca o Jugoslaviji, konflikt se je vse bolj vključeval v OZN. Toda haška konferenca, ki je predsedoval Lord Carrington, ni našla rešitve, ki bi količ kaj zadovoljila sprte strani. Rešitev zato prenesla na arbitražno komisijo, imenovano Vaniterjeva komisija, ki je, kot je znano, do decembra ugotovila, da država razpada. Ampak Slovenija seveda teda ni bila več nevralgična točka jugoslovanskega gordijskega vozla, ampak edini rešljiv del pravzaprav tega vozla. Spoštovani, znotraj tega časovnega, prostorskega in problemskega okvira pa je ves čas in večini opazovalcem glavnem nebitno, ampak vztrajno delovalo vaše kolesje, kolesje slovenskih organov za notranje zadeve. Vsa aktivnost slovenske milice tistega nemirnega časa, gostota dogodkov, značaj dogodkov, pričajo o tem, da je ozračje izrednih razmer nekdo živel že precej pred junijem 91 in tudi po juniju 91. Ta navidez drobna knjižica o tajnih skladiščih orožja to le potrjuje in je tako pravzaprav zelo pomembna iz več razlogov. V prvi vrsti pa je zanimiv koncept nastanka in izbora samih skladišč, ta je temeljil v zaupanju v sodelovanju civilnega prebivalstva in predvsem ta koncept ni puščal pisnih sledi, kar je bilo danes večkrat poudarjeno. Zgodovinari pa se še kako zavedamo, morda še najbolj, kakšen je pomen verodostojnega zapisa nezapisanega. Le skupek takšnih virov, kot je tole, ob številnih drugih seveda omogoča celostno interpretacijo dogajanja v letih 90 in 91. Le pravijo, da zgodovino pišejo zmagovalci. Jaz vam povem, da to ne reči. Zgodovino pišemo zgodovinarji. Na podlagi lastnih metodoloških izhodišč, na podlagi lastnih interpretativnih pravil. In svojo pripoved utemeljujemo na virih, kakršen je ta. In tudi zato izrekam v imenu Inštituta za novejšo zgodovino priznanje tako sestavljalcem, kot urednikom in vsem sotrudnikom, ki so sodelovali pri nastanku tega kamenčka v velikem in še danes marsikomu pravzaprav zelo skrivnostnem dogajanju razpada v Jugoslaviji in rojevanju novih držav. Hvala lepa.
Vsem vam še enkrat hvala za udeležbo in hvala še naprej.